Evo, kako ta zadeva se včasih obrne. Ko pri nas doma govorimo o spremenjeni drugačni prehrani, moja ponavadi vedno začne govoriti o nekih štirih črkah, ki jih jaz absolutno ne razumem. In potem smo prišli do tega, da se pravzaprav pogovarjamo o kuhini Gašperja Groma. Gašper, lep pozdrav, dobrodošel. LCHF, sej pol, ko nekajkrat ponovim, zagotovo se ne zmotim, pa vendarle za nekatere zelo dobro poznan način prehranjevanja, za druge, ki naj jo bodo pa sedaj poslušali v mnogih pogledih povsem drugačen spremenjen način na prehranjevanje. Poleg tega se pogovarjamo z enim vidnejših oziroma prepoznavnejših strokovnjakov za to področje prehranjevanja. Koliko časa pravzaprav že na ta način ješ? Bova začela malce z nekim takim uvodom. 10 let se že nekaj tako prehranjujem. V bistvu se s hrano ukvarjam že nekaj 30 let. Zadnjih 10 let pa se s to prehrano v bistvu tudi strokovno. LCHF pravzaprav že kratica pove, kaj najpogosteje jemo, pa vseeno. Za kakšen tip prehrane gre, kaj izpuščamo, na čemu bazira in ja. Potem bova šla še naprej. Osnovna angliška kratica, ne? Low carb, high fat pomeni nizkohidratna, visoko maščobna prehrana. Se pravi, zelo reduciramo vnos ogljikovih hidratov, te nadomestijo maščobe. Beljakovine pa so nekje zmerne, se pravi, znotraj nekih smernic, bi rekel. Čeprav dostkrat sploh ni to več maščobna prehrana kot sodoben človek je. Mi smo delali recimo na univerzi vizuali raziskavo, smo dali ljudi na to prehrano, smo gledali, kaj so jedli pred to prehrano, kaj so jedli po 12 tednih te prehrane, smo rekli, jejte, kakor hočete, samo ta živila jejte, in so na koncu jedli manj maščob, kot prej. Se pravi, mi ogromno človek ogromno maščob pojel skriti, ko sploh nevezanih unih najslabših maščob. Ampak ni to po svoje paradoksalno, ne? Celo življenje nas učijo, da so maščobe pravzaprav garant za pridobivanje maščobe, ne? Podobno s podobnim. Ja, pač to izhaja iz tega, da maščobe imajo kalorij več na gram, pač kot recimo glikohidrati pa beljakovine. Sam ne gre samo za kalorije, gre za to, kako hrana vpliva na hormone, kako vpliva na apetit, se pravi, kako učinkovito uporabljaš maščobe v telesu, to je velika razlika. Ne? In če ti dobro kuriš maščobe z energijo, če zna telo to kurt, potem tudi nune v telesu to dobro kurš, predvsem si pa bolj sit, ker zna telo svojo zalogo uporabljati. Pa se, kako bi rekel, lahko odločiš za tak način prehranjevanja kar čez noč, je potrebno se pripravljati. Kolikor vem, je najslabše prestopati med enim in drugim skoraj da režimom prehranjevanja. V vsakem primeru seveda treba se v načinu prehranjevanja preučiti najprej. Predvsem je na začetku zelo pomembno, da se zelo pravilno lotimo, da se telo čim hitreje nauči kurt maščobe. Hitreje se nam bo naučil kurt maščobe, prej nam bo lažje oziroma bomo občutili tiste prednosti, ki jih ta prehrana nosi. Če delamo nekaj napol, pa tega nikoli ne bomo dosegali, slej ko prej nas bo spet nazaj v tisto prehrana povlekel in ne bo to pravih rezultatov. Ne? Se pravi, poučiti, potem pa kar strogo takoj na to prehrano, bolj kot postopoma. No, pa recimo, če sva uspela med gledalkami in gledalci ta hip že morda vzpostaviti neko zanimanje oziroma vzbuditi neko zanimanje, kakšna je najpreprostejša pot oziroma kakšni so prvi koraki? Vrš neke stvari iz hladilnika ven, ne? Oziroma prvo pojest, pa se pozaj to hrano odločati, se pravi, je to trgovino. Čisto osnovna živila se običajno v začetku uporabljajo, se pravi, beljakovinski viri, jajca, meso, siri, ribe, ampak tukaj ni veliko beljakovin, to ni mesna dieta, da se nam razumeli, v bistvu ješ beljakovin zmerno. Predvsem je treba kupiti vire maščob. Zdrave vire maščob, to so pa omega 9 maščobe, kot so olivno olje, avokado, oreščki, kokosova maščoba. Pa tudi naravne živalske maščobe so zelo v redu, glih kontra, ko nas učijo kakšno maslo, je zelo v redu, recimo rumenjak, sploh celo jajce. Govorimo o rumenjaku, ker je rumenjak maščoba v jajcu, ne? Je tudi zelo v redu, zapravo to mora predstavljati osnovo. Ne? Pa zelenjava, pa dosti zelenjava se pri tej prehrani poje. Skratka, morda nekoliko ponesrečeno, pa vendarle predvsem umaknemo hidrate. Umaknemo hidrate, maščobe, zbiramo v nezdrave maščobe in to je to. In potem se nam začne dogajati, da pričnemo izgubljati kilograme. Pa bi rekel, to je v bistvu stranski efekt, jaz pri temi prehrani pravim, ker po ene, dveh, treh tednih te prehrane, če se pravilno lotiš, si sit, zgubiš čisto odvisnost od slabe hrane, enostavno ti moderna hrana več ne paše, tudi ogljikova hidratna hrana ti manj paše, ker telo uporablja za energijo maščobe, možgani tudi, ketoni, ki so produkt maščob, možgani ne iščejo več vira glukoze, se pravi ne iščejo več kruha, krompirja, sadja, soka, ampak iščejo maščobe. Prva stvar, ko je vidijo, da imaš ti maščob dovolj na sebi, si bolj sit, nikoli ni tiste lakote, druga stvar, ko je ti maščoba bolj paše in to je zelo pomembno pri tem. Ni paradoksalno, ne? Ponavadi za sitost smo vedno neke paštice, neki riž, nekaj takega, da si imel občutek. Žolec, tako, ja. Zelo, ampak je glih kontra, no.
Bolj znaš maščobe, bolj boš sitka telo vidi, da imaš na sebi. In po mojih izkušnjah je pri ljudih, ki imajo več maščobe, ko se loti te prehrane, bolj so siti, pa več ima energije. Kako da se hoče telo po nekaj časa, ko ugotovi, da ima na sebi preveč maščobe, ko zna to uporabljati, tega znebiti. In kar naenkrat ima energijo, pa se pač, pa so siti. Ne pa še hrana več. Ali obstaja kakšno, bom rekel, prilagoditveno obdobje? Je kakšno obdobje, ki ga je nekoliko težje prenesti? Da. Sigurno je obdobje, bolj smo odvisni od ugljikovih hidratov, dalj časa ta obdobje traja, ampak to je ponovadi stvar enega do dveh tednov. Ne znamo dobro uporabljati maščob za energijo, nam malo krvni sladkor pada na začetku in potem prije do pomankanja energije, mogoče smo malo čudni v glavo, ampak to je stvar tedna dva. Bolj je to pomankanje soli. Sodobna prehrana zadržuje sol v telesu, ta prehrana ne zadržuje soli in ko kar nekaj gremo na to prehrano, se zna zgoditi, da bo prvi teden pomankanje soli v telesu in takrat smo, bolj je ta obdobje, se pravi povečati moramo malo sol, ko gremo na to prehrano na začetku. No. Pa so določena pravila, ki se jih mora oseba, ki se bo te prehrane lotila na začetku, sigurno se pozanimati in pravilno loti, da bo dosegla tisti pravi efekt. Predvsem pa zato, da ne bi se nekje na polovici poti ustrašila taka oseba in potem od tega odstopila. Tako. Treba se vedeti, da na začetku so lahko določene težave, se teh težav zavedati, jih probati, koliko se da odstraniti, preprečiti, ne. Ampak pol je pa super. No? Tako, ko poslušam, dobil sem občutek, da pravzaprav ključni razlog za tak način prehranjevanja ni nujno, da so kilogrami. Morda celo niti naj ne bi bili kilogrami, oziroma odvečni kilogrami. Tako, je res, da velik del ljudi se loti te prehrane zaradi kilogramov, sicer pride na to prehrano, zato zdaj pa na hiter shujšal, je učinkovito za hujšanje. Zakaj je učinkovito za hujšanje? Zato, ker si sit, pa pač imaš tudi več energije, tako več energije, potem tudi porabaš, ne, preko tega. Ampak veliko ljudi, pa na te prehrane ostanejo, kljub temu, da shujšajo, ker se drugače počutijo, niso več tako odvisni od hrane, ne rabijo vsake 3 ure, 4 ure jest, ne. Tudi zelo zdrava prehrana je cel kup raziskav zadnje desetletje kaže, kako je ta hrana zdrava. V bistvu vse sodobne bolezni, vse bolezni sodobnega časa, ta prehrana pozitivno na njih vpliva, ne, jih ali preprečuje nastanek, ali pa lahko do neke mere zdravi oziroma pomaga pri zdravljenju. Se pravi, zelo koristna prehrana, s tem, recimo jaz nisem na te prehrane zaradi debelosti, pa zato, ker se odlično počutim, predvsem pa nisem več odvisen od hrane. Ne razmišljam o hrani, včasih sem stalno razmišljal o hrani, sem se držal neke diete, sem računal, kaj bom jedel. Zdaj, ko sem vse pojedel, sem razmišljal, zdaj pa tega ne smem pojesti. Zdaj mi pa zato vsem. Jem to, to mi paše, jem enkrat, dvakrat na dan in to je to. Ravno češ. Veš, potem pa prideva do tako imenovane športne prehrane. Ne? Zdaj, en tistih, ki se LCHF prehranjuje zagotovo, je in bolj izpostavljenih, bolj znanih je tudi zadnji slovenec, ki je pretekel 250 km maratona v Puščavi, Robert Kreži, in dejansko ne uživa hidratov, kar je pravzaprav nasprotju, znova, ne, mislim, že tretjič se zatekam v to, ne, nasprotje, pravzaprav gre za miselni preklop, ne, dejansko zamenjaš dojemanje načina prehranjevanja, ne, vedno je bilo tako, če hočeš biti močen, moraš hidrate jesti, pašte, riž, ne, cukri, sladkori, ne. Ja, pač hidrati naj bi predstavil v sodobnem svetu glavni vir energije in če si rabo energijo, si pač mogel jesti hidrate, maščobe, s tem, ko se jedo veliko hidratov, se je uničil tisto mehanizem, kako bi kuril maščobe, ne, in še bolj pomankanje hidratov pol pomeni slabšo energijo. Enkrat naučiš kurt maščobe, imaš pa energije, maščobe na telesu ima najbolj suh človek dovolj, da ima za neki dni, ne, se pravi, ne zmanjkati energije, predvsem pri športih, kjer je dolgoročna aktivnost, kjer je dolgotrajna aktivnost, veliko hidrati sploh ni pa so potrebni, pa tudi pri uni športih, ko gre zelo intenzivno, pač čudim se, teži, ne, pa to, ja, tam sploh ne, zato, ker znaš maščobe uporabiti, imaš dovolj na sebi in to pač telo kuri, ne. Pri unih športih drugih, kjer pa potrebuješ malo, ko so taki hitri športi, ne, ko rabiš energijo z glukoze, pa tudi raziskave kaže, pa praksa kaže, da po nekaj časa adaptacije, ko se nekaj časa na te prehrani, telo sam proizvede dovolj ugljikovih hidratov in se regenerira glikogen v mišici in enako dosežeš lahko dobre rezultate, je pa res, da treba malo več časa te prilagoditve pri takih športnikih. V normalnem stanju se hitro prilagodijo, se dobro počutijo, med aktivnostjo pa nekaj mesecev slabše trenirali pa tekmovali, recimo. Skratka, če potegnem v črto, pa da se skupaj predno se posvetiva knjigam in mogoče kuhi ter idejam, kako lahko jedilnike spremenimo, je taka prehrana primerna za vse, bom rekel, režime preživetja, od športa do običajnega življenja, pa boljše se bi počutili. V osnovi ja. Ne. Zdaj, določen del je ljudi, pač, ko ima presnovne, ima genetsko okvare v presnovi maščobe, ne. To, ko imaš genetske okvare v osnovi glukohidratov in take prehrane ne smeš, jaz ampak tisti človek že ve. Ne. Ampak to ni, recimo, če imaš ti povišene trigliceride, se pravi krvne maščobe, zamaščene organe, pa to ne pomeni, da je problem v tem, da ne znaš kurt maščobe, mislim, da imaš genetsko okvare, to pomeni, da si ti izgubil sposobnost kurjenja maščobe, ker zavisiš od glukohidratov in bo ravno ta prehrana pomagala. Prva stvar, ki bo na te prehrani padla, so maščobe v krvi,
organi se bo odmastil, ne, ko se boš naučil kot maščobe, bo celo to začel uporabljati. Sprav, ta del, pa mogoče kakšni, ta prehod je kar naporen, ne, za mlado osebo, za normalnega, zdravo človeka, je to stvar prilagoditve enega tedna, nekdo, ko je bolan, pa oslobljen, pa boš, da se tega oziroma postopo malo pravilno loti, da to doseže. Drugače pa v primeru, jaz jim rekel, za nekje 75% ljudi bi bila ta prehrana zelo v redu, ker tudi raziskave kaže, da nekje 75% ljudi v sodobnem svetu ali ima prekomerno telesno težo, ali pa ima zamaščene organe, ko bi nekje skupaj 75% ljudi, oziroma 75% ljudi ima probleme z uravnavanjem krvnega sladkorja, ne, ali ima diabetes že, ali ima predhodno fazo povišan sladkor, ali pa ima sladkor še v redu, pa ima inzulin povišan, tega pa zdravniki sploh ne merijo, ne, da bi, če, dokar ne vejo. Ne. 75% ljudi, spravo, nekje te ljudje bi s to prehrano vsaj začasno zelo profitirali lahko. Ne. Skratka, izobražujte se, ker je koristno, mi za kratek čas še enkrat skočimo v kino, potem pa, če boste v tem času že začeli malo razmišljati, da bi jedli drugače, bomo povedali, kako se lahko tega lotite, kje in kaj začnite jesti, ter jasno, kako spremenite svoje jedilnike. Dve sugestiji sta na mizi, seveda vodo bomo umaknili za stran, ko bomo na stran, ko bomo govorili o sugestijah, ampak pojedimo po vrsti. Kino, potem pa izobraževanje. Zato, da boste bolj zdravi. Čeprav v ponedeljkih zjutraj govorimo o kulinariki, o pristopih v kuhinji oziroma o morda prostorih, kjer lahko kaj novega dobro pojeste, se danes vračamo pravzaprav malce nazaj k osnovam, kako pripravljati morda svoje obroke tudi drugače in morda za nekoga tudi revolucionarno ali pa ne, govorimo o opuščanju hidratov in prehranjevanju z večjimi oziroma z večjimi koncentracijami maščob v vaših jedilnikih. Z nami je Gašper Grom, smo ga predstavili, slišali ste, da se 10 let izjemno intenzivno ukvarja s področjem, ki obdeluje to prehrano, ne nazadnje je tudi strokovno in tudi univerzitetno na ta način izobražen in jasno, tako kot sva se malce pogovarjala, kaj se zgodi, ko se odločite za spremenjen prehranjevalni režim, se je treba najprej na to privaditi. Pa vendarle, kaj jesti, kako začeti? Do danes smo jedli zajtrk, mazali kruh, tako. Maslo, marmelado, med, ne vem kaj še vse. Danes pa pač nič več. Danes naprej bomo pa zajtrk svojo lastno maščobo uporabljali. Vem, da se skupali, težko. Se sliši težko, ampak v bistvu je zelo enostavno. No. Par dni na tej prehrani pa sploh ne pogrešaš več tega načina prehranjevanja sodobnega. Vem, da je težko verjeti, ker tudi jaz ne bi verjel, ampak gledaj, na toliko posameznikih sem to že videl, da je res neverjetno. Se pravi, sprva pa sigurno mal problem. Treba izločiti določena živila, ki jih so predstavljala glavni del naših jedilnikov danes, ne. Ampak tudi ta živila se da nadomestiti. Se da s to hrano narediti od kruha do pic do tort. Čeprav jaz to svetujem, zato da se človek tega čim prej znebi, da se zdravi izgubi želje po temu. No. Pa je to stvar, začneš tartaš nekje s 3 obroki na dan. Ponovati celo svetujem, da ni zajtrk prvi obrok, ampak da se začne jesti pri tem 12 enih prvi obrok. Ne. Vsak obrok se boji nekaj beljakovin, ali jajca, ali meso, ali ribo, ali sir, ali neko skuto, se pravi, nekje, samo to je zmerno, ni to, kot sem že prej omenil, veliko beljakovin. Vsak se obrok naj bi vseboval neke zelenjave, ne? Pa maščobe, vere maščob, ne? Tako da na solati, ali maslo na jajcu, ali kuhana zelenjava, pa zraven nekako maščobo dodaš, ne? Ma, ni to komplicirano, oziroma hitro se navadeš. No? Potem ti samo to, poti to paše, to je problem, mislim, glavno. Ne? Skratka, vzljubiš nekaj, kar ta trenutek še niti ne poznaš, ja, razen tega, da vam damo garancijo, da boste zadovoljni, pravzaprav ne moremo nič. Dajte probati za to, da bo pot lažja 2 knjigi, pod kateri si podpisan tudi ti, ob eni s Tašo, ob drugi pa z Tjašo Vrhovnik. Gre skratka za priročnike, za nekakšne ABC-je, če se želite potopiti v svet LCHF-ja. Ja, gre za zbirko knjig Bemo Mast, slovenske knjige v LCHF-ju. Prva je teoretična, se pravi, kaj je današnja prehrana na robe, kako lahko to popravimo, kako se lotimo te prehrane, o kateri smo danes govorili. V tej knjigi je 90% stvari ima znanstvene reference v zadnji. Ni to neka knjiga, ko sem se jaz čez noč, neka dieta, ko sem se jaz čez noč spomnil, ne? Pa knjigo je napisal, ampak gre za
zbirko znanstvenih raziskav in znanja, ki sem ga dobil na znanstvenih konferencah po celemu svetu in dela z ljudmi. 10% je pa malo praktičnega dela, pač tist, kar smo se zemljali. Jaz mislim, da vsako bi se te hrane rotil, se mora to malo pozanimati, prej, ne, da to pozna. Potem sta pa še dve druge knjige šle, Bemo Mas 2 pa 3, tukaj je na mizi, da imamo 3, so pa pač primeri obrokov, kako lahko nadomestimo sodobna živila s temi živili, ne, kako lahko naredimo kruh, ki ga lahko jemo v, tem, v okviru te prehrane, kako lahko naredimo pico, kako lahko jemo torto, vse se da narediti. Skratka, vse se da narediti. Ena realnost tega, Gašper, zagotovo ljudje smo leni, ne da se nam brati, ne da se nam iskati, kje te najdemo, da si pohitrimo pot do informacij. Glavno mogoče na, seveda, na internetu. Spletno stran imate staršo precej bogato z informacijami. No, to še sem pozabil, glavni recepti te ideje za živila, preden se lotijo, mogoče grejo na staršino stran, gledati na internetu je staršina Fit Kuhinja ali tudi na Facebooku staršina Fit Kuhinja. Tam bo videl, da ta hrana sploh ni dolgočasna, pa se da zelo različno, zelo dobro jest. Čeprav vam povem, da vam ta želja zelo izgine, ne? Nimaš več sploh že požele po kompliciranju s hrano. Pa moja stran, Gašper Grom na Facebooku, pa LCHF Love na internetu tudi. Je pa slovenska stran, kjer so strokovni članki in tako na to temo. Ne? Skratka, informacij imate na voljo veliko. Če bi želeli poizkusiti, le dajte, ne se obotavljati, pa vendar le kakšen dan ali dva lahko pričakujete, da bo drugače, vsekakor pa bodite orientirani na končni cilj, kajti ta zares na koncu šteje. Za zdravje vsem, za spremembe prav tako, Gašper, hvala lepa za ta kratek opis desetletnih spoznanj in številnih drugih znanstvenih člankov, ki so, kot rečeno, zbrani v knjigah Bemu Mast. Hvala. Mi bomo še enkrat skočili v kino, se poslovili od Gašperja in spregovorili o nekoliko drugačni kulturi, tokrat ne prehranjevanja in receptur, temveč o kulturi, ki jo bo ponudil že 66. festival Ljubljana. Čez nekaj trenutkov.